Lep pozdrav, spoštovane gledalke in gledalci. V današnji Kulturi na televiziji Celje vam bomo predstavili razstavo fotografij Celjana Vilija Javornika, ki je bila v celjski kulturnici na ogled novembra in pa še v začetku decembra letos. Celjan Vili Javornik se zadnjih 15 let aktivno ukvarja s fotografijo. Sicer pa je naš televizijski kolega na televiziji Celje, kjer že 10 let sodeluje kot TV snemalec. Predno se je resneje oprijel fotografskega aparata, se je sprva amatersko ukvarjal s snemanjem filmov in videosnemanjem. Fotografije, ki jih je in jih ustvari, pa so narejene klasično, brez uporabe Photoshopa. Kot sam pravi, ga inspirira narava, od to tudi naslov pričujoče razstave, odsev svetlobe v vodi in kamnu. Na kateri je predstavil svoje fotografije, ustvarjene v zadnjih dveh letih, in sicer morske motive od Izole do Pirana, nekaj pa jih je iz svetovno znanih Pamukal v Turčiji, kjer je voda ustvarila nenavadne naravne pojave. Nekaj več o razstavi pa nam je povedal sam. V prvem stoletju pred našim štetjem je v Vidi označil nek zanimiv rek. Vprašajte svetlobo, kako čist je dragulj. Ja, to je svetloba, je življenje, je energija in mnoštvo vibracij. Če vzamemo v roke zdaj fotoaparat in poskušamo narediti kakšno dobro fotografijo, je to risanje svetlobo. To je ta motiv, ki sem ga želel dobiti v tem sklopu. Odsev svetlobe v vodi in kamnu. Glavno vlogo ima tu voda in kamen. Nastale so ob slovenskem primorju in to v obobali Izole do Pirana. Ko Vili Javornik vzame v roke fotoaparat, kaj je tisto, kar ga najbolj pritegne? Ja, to pa jaz delam čist neplansko, ne. Ko pride tak občutek, recimo, ne, pač se potem grem na teren pa naredim neko zadevo oziroma poskušam nazorno pogledati stvari identično, ne, in potem naredim pač neko temo, neko zgodbo, karkoli pač je. Kako pa je avtor Vili Javornik sam videl razstavo Odsev svetlobe v vodi in kamnu, ko je postavil občinstvo na ogled? Ja, te fotografije so kar zanimive, ne, ker v bistvu je tukaj postavitev te razstave takšna, da prije nekoliko drugače, kot pa v resnici, ko se to slika, ne, oziroma ko se to fotografira. Tako da sem zelo zadovoljen, da je tole nekot prišlo do tega motiva. Svoje fotografije je Vili Javornik do sedaj predstavil na petih samostojnih razstavah v okolici Celja in tudi širše po Sloveniji. In kaj sedaj snuje novega? Ja, ta razstava, verjetno bo sigurno še kje ta razstava, tudi prejšnje razstave, ki sem jih imel tlele, pač po Sloveniji, pa tudi tle v okolici Celja, bom lahko še kje postavil, ker so zanimive teme, tako kot sem rekel, iz narave. Zopet bom pa črpal spet nove motive iz narave, ki so pravzaprav, jih je mnoštvo za pogledati. Vili Javornik se je v celjski kulturnici torej predstavil s ciklusom zanimivih fotografij o vodi, svetlobi in kamnu, ki jih je znal povezati v skupno harmonijo, v skupno sožitje kot skupno estetsko upodobitev. Na njegovi ustvarjalni poti mu seveda želimo še veliko ustvarjalnih užitkov in uspehov. Nam pa, da nas počasti še s kakšno razstavo svojih del. Toliko v današnji Kulturi na televiziji Celje, spoštovane gledalke in gledalci, ter lep in prisrčen pozdrav.